Jušk, a že kdaj pil slavin? Sem. In, kak je bil? Ja, dober. Pozdravljeni še eni epizodi Killer podcasta. Evo, ekipa Killer danes zgostiti enega zanimivega gosta. Kako bi ga predstavil? Si ti vse, kar si želim? Nisem ziker, ampak dobro. Stop. Nikoli ne veš, kaj si blaka. Zdaj ti mogu odgovoriti. Ej, model, stop. Danes z nami je Omer Namer, pozdravljam. Živja, čau. Hvala, ker si prišel, ne? Z največjim veselem. Naš... Šele zdaj vem, da sem v bistvu res veselem prišel. No, super. Kje si ti kaj zdaj? Neš te ne vidimo, razen zdaj si izdal nek singel z Sašo. Ja. Pa v bistvu sem ful velik posod, stari. Ne? Jaz sem, ne vem, zdaj le po koroni, ko so se skupaj mečkan odprli, sicer tist obdobje je bil totalno depressing. Ne? Sem bil že ful na okol, zdaj sem na konc koncu recimo podpisal tudi pogodbo za novo ploščo, ki naj bi šla marca, februarja, aprila naslednje leto. Česar se v bistvu ful veselim, zaradi tega, ker sem se odločil tako dokončno, da grem v svoj prvinski stil. To je vse, kar si želiš. Pa krasen dan, pa Omar ti Teslo, te fore, veš, ne? In se mi zdi, da sem bil v tem žanru najbolj pristen, najbolj iskren in najbolj prepričljiv zaradi tega, ne? Jaz sem potem vmes začel delati ful enih kompromisov in se mi je zdelo v bistvu, da je to treba, če hočeš od tega živeti, pa treba biti všečen radijskim postajem. Ne, stari. Samo enkrat mi je kliknil, sem rekel, sama iskrenost, pa čist naš drugega, samo pristen moraš biti in zdaj sem se odločil. In glih v pravem času, ki je vletela založba in so sami predlagali, naredimo novo ploščo, dokaj že ni bilo, sem rekel, seveda, in takrat mi je kliknil in sem rekel, gremo točno to, kar jaz sem. Pa me influencer, ki je prav, bodi to, kar si. Prav. To sem v bistvu hotel povedati, da ful sledim influencerkam, no. Not. Ja, veš, kaj me zanima, kako je prišlo do sodelovanja s Sašo? Kaj jaz se Saško sem vem iz onega komada Breskvice. Mi je tako simpatična, ko se skozi smeji. Ja, ona kar skozi nasmejana, ne. Zelo zanimiva zgodba, jaz bom zdaj to povedal. Ona je v bistvu pač bila takrat punca od Aleksa Volaska, ki je bil v bistvu moj friend. Jaz sem bil tudi na nek način njemu idol, a ne, in potem se tudi začel z malo spetjem ukvarjati in me je full appreciate že takrat, ne. Pa pel mi je back vokale in tukaj in tam in nikoli ni hotel nič računati in mi je se ratala full prijatelja in full sva stvari je nek skup naredila, potem sem pa spoznal seveda Sašo prek njega. In Saša sicer tega noče govoriti okoli, ampak jaz bom kar povedal, a ne. Mi dva sva se v bistvu tako, bom rekel, malo povezala. Ko je Alex enkrat rekel, joj, fuck, ne se več ne da nikamor, dej, jaz grem dam iz ene žurke, ona pa, yeah, come on, ta je stara 17-18 let, pa spoznala je Omarja, pa, oh, on je bil moj prvi fant, jaz sem bil njen prvi fant drugač, by the way, ampak je bila ona stara 5 let, rekla, Omar je moj fant, ne, zdaj pa lahko spoznala, sem rekel, dej, ta, Alex, dej nekaj, kaj zdaj to? Kaj ne greš nikamor? Ma ne, ne grem. Dej pel pol ti, Saša. A bi šla, Saša? Ja. Miš, kam sva šla? V striptiz klub. V Rokota. Ja, a? V Rokota. Ne vem, kako sem je... Na Viču. A? Ne. Zdaj, kam ne vem. Ne, res ne vem. Čak malo, pod Orto barom je, ne vem, kako sem je... A ja? Escape. No, in tam so se pogovarjali po moje, ne, 3-4 ure. Jaz sem bil že pač tako, orang, dec 30 plus, ne, ona pa 18 letna, ne. Beba in pač je bilo tako zelo zanimivo za druge goste videti nekoga kot sem jaz, pa nekoga kot so, ampak valjda mi, da so šla več ali manj na pijačo tja, ne, ampak jaz sem rekel, to je edino še odprt, bila je ura 4 zutri. Pa noben te ne moti, ne? Ja, noben te ne moti. Vsak pride z nekim namenom, pa noben ne ve, da si prišel tja. Oziroma zdaj vejo vsi, a ne. Ampak v glavnem, takrat sva se tako lepo, bom rekel, povezala na nek način in do takrat naprej sva se skos videvala ali skupaj z Aleksom ali samo z njo, ali pol sem imel jaz eno prijateljico, punco, če lahko temu tako rečemo, ker sta bile one dve ful prijateljce, pa smo šli pol tudi skup na morje, pa kaj pojest. A skup pa niste šli v striptiz klub? Ne, skupaj pa ne. In v glavnem takrat se je to zgodilo, da sem jaz ugotovil, da koliko v bistvu ona nenormalno veliko prosperira, nenormalno nadarjena je in ne samo, da je dobra pevka, ona v bistvu ful razume glasbo. Poleg tega je pa še lepa, kada bi jo je narisil. A veš, stari, to se bo enkrat zgodil, prej da slej... Dončič. A? Opa, okej, recimo bomo še videli, ne. Ampak ja, nekaj se bo zgodil, jaz sem prepričan, da pač ona bo prej da slej pač, bom rekel, velika slovenska zvezda. Tako ali pa drugače, ne. In zaradi tega sem si tudi rekel, če bom kdaj imel še kakšen duet na lagarju, bom rekel Saški, zaradi tega, ker se dobro razumeva, ker nekako naj jo vežejo nekatere stvari, če ne drugega Alex, jaz sem njima, da jo vam pel na poroki,
To je bila nujna ful želja in valjda sem rekel z veseljem in tako naprej, ne, na ta način. Tako da potem je pa prišlo do tega, da sem jaz prebral nek tekst od našega basista Tomaža, ki je napisal tekst za svoje starše za 70. rojstni dan, zaradi tega, ki praznuje ta isti mesec, isto leto. In jaz sem ta tekst prebral in sem rekel, oh my god, model, koliko je to lep komad, koliko je to lep tekst, sicer na meji v sladnosti, tako mečken že kaj plače z ropa, ampak ni pa ono, da bi rekel, ni tega momenta, ono, ampak fuck, koliko lepo. Ne? A lahko jaz to glasbi, mi rekel, valjda. In jaz preden sem prejel kitaro roko, sem rekel, fuck, jaz že vem, kako gre melodija, jaz že vem, kako gre bridž, že vem, kako gre refren, jaz že vem, kako se bo zaključila stvar, že vem, iz kjer ga dura, že vem, kakšne bojo, bom rekel, modulacije in tako naprej, že vem vnaprej, da je to duet. Fuck, Saša. Fak, Saša, a si za, jaz sem za, itak. Fak, noter morate biti Boris Kavaca, Milina Zupančič, ja. To bo sansko. Kako pa do tega prišlo? A? To se ti zamislila? Ja, to sem si jaz zmislil, mislim zmislil. Pač idejni vodje sem bil, sem rekel, bom poklical, bom videl, če boste za, če ne boste, nimam okeja, ne. Ampak se mi je zdel, da se je nekako vse poklopil. Boris Kavaca je v bistvu že pri meni igral v enem drugem videospotu za skladbo Žamet, če mogoče poznate, verjetno ne. Ker ni bil hit, ne vem kakšna, ne? Ampak je bil komad, ki ga tako marsikdo fula prišeta, ker je slušen komad. In to je en od redkih komadov, ki ga nisem jaz napisal. Ampak ki mi ga ta prijatelj takrat 15-20 let nazaj pokazal, sem se zaljubil ta komad in sem rekel, fuck, daj mi ta komad, prosim, rekel, ne, to bom jaz sam pil. Pa mi je pokličil s 15 let, rekel, fuck, ugotovil sem, da iz tega komada ne bom mogel peta, bi ga ti, sem rekel, valjda, ne samo to, jaz ga znam še danes od začetka do konca na pamet, pa samo enkrat mi ga izigral, tok mi je bil všeč, tok sem se poistovetil z njima, ne. No in takrat je Boris tudi rekel, ja, bom nastopil, igral je Brezdomca in seveda vabim drage gledalke in gledalce, da si seveda ta video spot pogledajo. Omar Naber, Žamet, nima veze. V glavnem in takrat je že obljubil, da bo nastopal tudi v mojem naslednjem videospotu, če bom seveda za. Se pa lahko pohvalim z eno stvarjo. Ker sem ga pol na konc sprašal, Boris, lahko vprašam, kako pa da si se odločil pač nastopati pri meni, ker vem, da ti se v neko zabavno glasbo kot resen igralc, resen človek ne spuščaš. Še kaj mi je rekel? Zate ja, pa znam benga druzga. In meni se je to takrat toliko dobro zdel. Sem rekel, lej, jaz bi te še poklical, ne dovoli, da ga kdo vika. Tako da sva bila pol kar lepo na ti in moram reči, da je takoj rekel, ja, sem za. Pa si ga vprašal, s kolikimi ženskimi je že bil? Ne, to ga nisem vprašal, mislim, da ga ne rabimo to sprašovati. Vemo, da. Ja, je on kar jebačno. A ja, se sme preklinjati? Vse se kaj sme. Okay. Sej, ne preklinjam ful, ampak nočem pa ful biti pač vulgaren. Tako da me morate malo balansirati, ne. Škaj me še zanima? Nekateri naši poslušalci so verjetno še dosti mladi, pa se ne spomnijo, jaz se še nekaj spomnim. Bitka talentov. Ja. Me zanima, kako si ti sloh prijavil na to, oziroma kako je prišlo do tega, da si se znašel? O, to je zgodba, stari, jaz imam toliko zgodbic v lajfu. to ramo, gledaj. A rabite, okej, okay. Koliko imamo cajta? Kukr češ. The best. Ne bomo predolgi, ker boste zaspali, lele. bom zdaj, bom tudi mečken, ne bom rekel kritiziral, ampak bom povedal, tako kaj ja, ne. Jaz sem davnega leta, pred davnimi časi, za 9. zabavam se. Ful časa nazaj sem jaz podpisal pač prvo pogodbo z Niko Records. In oni so bili ful navdušeni, so rekli, dej, gremo, dajmo na reskej. In potem sem jaz kus hodil k njim in jim kazal demo posnetke, pa hodil na sestanke, a bom okej, ali ne bom okej, ampak takrat bila glih doba, ki je začel prehajati internet. In so se valjda ful ustrašili, a bo to šlo, ali ne bo šlo, ne. Podpisali smo, jaz sem bil že njihov, so pa rekli, pak ne upamo si, zdaj vate vložiti, vem, 5 milijonov tolarjev so še bili takrat, ne. Recimo, da bi tako res spromoveril zadevo, ne. Pa da bi z nekoga naredil pa cvezdo in tako naprej, ne. So rekli, po dolgem času, dej, kaj pa, če bi se ti prijavil na bitko talentov, ne? Pa to je bilo prvo leto. To je bilo prvo leto, ja, ko sem iz starenih 22-23 let in v bistvu sem imel prav, ne, zaradi tega, ki je ta doba interneta tako hiter prehitevala vse nas in naš čas, mislim, jaz priznam, mene je caj čist povozil, jaz ne vem, kako se zdaj danes operira stvarmi, s katerimi operirajo mladi izvajalci stari, 22, 25, 28, jaz sem 41 let imam pač kronološko, drugače se obnašam veliko mlajša, ne? 13, veš. Ampak, no, v glavnem, takrat so imeli prav zaradi tega, takrat se je zgodil ta premik iz analognega v digitalen svet in je bilo edino pravilno, da so malo počakali, ker niso vedeli čistočen kaj narediti. In potem so mi frendi, ki sem jim povedal, da sem prijavil na bitko toaleto, so rekli, ne model, kaj, ne. Ne k Mario tu. Ne gre za to, gre za talent show.
In zelo veliko se zgodi, da nekdo, ki gre na talent show, to je 90% možnosti, da greš na talent show, zmagaš, gre tvoja zvezda gor in pol fuk dol. Ampak tako, podtajno, tako, da te ne vidijo več. Ti hočeš aj konstantno gor, ne? Ja, da... konstantno, če greš gor lepo počas, pa tradicionalno, ne? Je, pa si v bistvu ful, dobiš več kredibilnosti, a veš, kot nekdo, ki ga... Izstrelijo. Ja, ki ga izstrelijo in potem, kaj pa zdaj... Sam, če si dobro boš nazaj prišel. Exactly. Če je, koliko zan še srčiče. Ja, on ja, ja. On ja. Isto po talentih oziroma po temu, kaj je bilo... Ja. Ga ni bilo parli, zdaj pa spet. Stari, on je rekel, da je gagal več kot 10 let delu. To, uno, gor, dol, naprej, nazaj, levo, desno, stari, nič ni šlo. Posle pa sem zgodil en moment in zdaj je on number one tip v Sloveniji. Ne? A veš, ajde, number one, number two, mogoče če še ni bojem. Če ni omarja v statistiki. Ne, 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 jaz sem, zdaj nisem, bom pa spet. Čak, čak, na zdravi, fanti. Kjer sem jaz? 40 so nove, 20-ta. Mm-hmm. Jaz se res ne počutam 41. A pa nekaj povem, ali se nikoli nisem to dobro počutil, kot zdaj. Ti pa cviček, ne? To je pa cviček. Ne, nikoli se nisem to dobro počutil, kot v obdobju, v katerem sem sedaj. Okay. A ne? Pa tudi resnica, lej, iskreno. Ne? Mogoče ima tako, da včasih ne moreš jih najbolj spati, če nisi dobro zmatran, a ne? Pa če spiješ tri pere, je že uno, grem jaz spati počas. To je pa tudi vse. A veš, malo moraš skrbeti zase, kaj ješ, kaj piješ, kaj konzumiraš, koliko se gibaš, ampak klej. Still ok. Still ok, ja. V redu je, ni panike še, ne. Vprašanje, ko bo to trajalo, ampak klej, zaenkrat je ok, ne. Kam sem zašel? Če skrbiš za prehrano, je marsikaj drugo. Ja, itak. Jaz pravim, da je 80% našega zdravja odvisen. Pa dost tega, kardija, pa je to. Kva konzumiramo. Ja, pa dost kardija, recimo. To postelega kardija. Tako. Zdaj vprašanje, prej si omenil te komade, ne, pač nekdo je prišel tep z besedilom, pa si videl melodijo. Kaj je pa tvoj proces? Kaj, si ponad prvo besedilo delal, ali melodije, ali kako je... Aha, dobro, da si nasvrnil prvotno temo, ker v bistvu smo ful smo zaplavali, seveda tudi zaradi mene, se opravičujem. Ja, ne, drugače v bistvu resnic zmer delam tako, da je najprej melodija, jaz hočem najprej imeti dobro temo, tako da si jo zapomneš. Potem narediš na to tekst, čeprav v bistvu kao pravijo, da to ni najbolj zaradi tega, ker je tekst najbolj pomemben element celega komada. S čimer se jaz kot vokalist sicer ne strinjam, lahko pa komad zelo hiter uniči tekst. Oziroma, lahko pa tekst zelo hiter uniči komad, če je slab. Ne? In jaz sem to oglasbil takoj, takrat tist komad in to je bilo zelo, zelo, bom rekel, redek pojav, da sem jaz na tekst napisal glasbo. Zaradi tega, ker kot sem ti rekel, jaz se zmeraj zelo, zelo rad najprej napišem melodijo, potem nadaljujem. Ne? Mamo eno melodijo zate, boš pol s čekiru boš povedal, če se da kaj pametnega. Ja, se veselim, prenes kitaro zraven, bom ok, še zapel, ne? Bomo. A imate? Mamo, gor vse. Vse imamo, kar ćeš. No, evo, obljubam, bom eno zapel. No, ne, ne, ne. Roza pingvin je pa okvirni naslov. Aha, okay. Sounds good. Jaz bi te poprašal, glede Eurovizije, ne, bil si tam 2005 pa 2017, če se ne motim. Ja, ja. Oboje Kijev. Oboje Kijev, ja. No, pa me zanima dve stvari. Kakšne so bile razlike od recimo 2005 pa 2017 Eurovizija? Ja. Ker za moje pojme, Eurovizija ni več Eurovizija, odkar ni več orkestra zraven. To se skor strinjam. Ne bi čist tako rekel, ampak bom rekel, z leti zelo nazaduje. Ker sem mnenja, da ta tvoj komad On My Way z orkestrom bi bilo, ne bi bilo to čist bolj bolano. Mislim, ja, bi bilo. Another bi level. Bilo. Sigurno bi bilo, 100%. Pa tudi mečkan sem naredil napako, se mi zdi, ker smo prearanžirali celo stvar in mislim, da bi boljši spadal, če bi šli tja s prvim aranžmajem. Oba aranžmaja naredil moj dober prijatelj Žiga Pirnat in oba aranžmaja sta ful dobra, v bistvu je drugi še boljši. Sorry, ki prekinjam. Kako spok zgleda priprava na Eurovizijo? Pač? Okrat smo neki aranžmaji, kaj točno tako, ne? Jaz si ful ne predstavljam, kako to zgleda, pa kaj te. Aha, v bistvu nekaj dost v tvojih rokah, ne, da veš, tam so tonski mojstri, lučkari, tisti, ki ti monitore pedene, tisti, ki so kamermani, tisti, ki so režiserji, tisti, ki so pač v celem procesu, bom rekel, kolesju tega in večer manj ti rečejo, prid gor, vaja, dol, naprej in spet. In to pač, jaz sem bil mislim, da 11 ali 12 dni vsakič in sem je zdel pač zelo korektno iz strani pač evrovizijskih ustvarjalcev, da si prej že 11 dni pred tem tam,
Prvi dan imaš za relax, pa drugi dan, potem še potem pa tretji, četrti, peti, šesti, sedmi dan. Stari so vsak dan vaje, kadrovske vaje, tonske vaje, monitoring vaje, kamera vaje, kje se boš gibal, kako se boš gibal, lučke vaje, bla, bla in tako naprej. Ne? No, v bistvu potem zaradi tega je to prireditev, ki lahko rečeš največja prireditev glasbena v Evropi. A ne? Čeprav, kot sva rekla, je načeloma relativno nazadovalo, nazadovala kvaliteta, ampak mislim, da sem večkrat spet dviga. Ne? Pa so bili recimo tudi kakšni kakšni cvetovi, recimo, kako je bilo že ime, a je bila euforija. To je bilo meni, wow. Ne? Recimo, meni je bilo the best komad. Sicer ni v mojem stilu, ampak se mi zdi, da je to presežek totalni bil še posebej za tist let. Jaz si nobenega komada nisem zapomnil. Ta komad mi je bil pa čist hud, pa ful dobra beba, pa lepo je pela, pa ni bila čist nič fauš, pa ful sproduciran, uno, groza, kako dobro. Ne? Zaradi tega sem si to zapomnil. Potem je bil un fund, iz kje? Norveške. V Norveškem, ki mi je tudi dobro. Zakaj to se vem? Zaradi tega, ker to je bilo dobro, stari. To je bilo res dobro. To je bilo svetovni hit. Kaj je že bil? Komada, ne? Aleks Ribak, Ribak. Ne ta. Ne, un, ki mi je... Ne. Ne, Fairy Tail. Ne to. Una drugo, no. In mačo nek. Kako mi je bilo? Kako mi je bilo meno? Kjero leto, ne vem, približno. Kaj je ukradil un komad. Tam we ta da da wa na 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 like lovers in a song. A Heroes. Ja, Heroes, evo, bravo. Ti vse veš, ti to veš. Ja, ne vem, pub quiz je Eurovizis. Ne, tisti je bilo meni tudi ful dober, recimo. Zaradi tega pravim, tisti je stopali in to so bili svetovni hiti, a ne? Ej, pa misliš, da je punci lažji na Euroviziji, če dobro zgleda, da je pač boljša, kogar pa... Da je sam kvaliteta komada pomembna. Da vse skupaj ne, da dobro zgleda. Ne, ful je enih elementov, ne, to sploh ni vprašanja. Ti boraš biti najprej, za moje pojme, nekdo, ki paše na odr. A veš, ti ne moreš, če nimaš te karizme, za moje pojme je težko. Ne. Tudi nekdo, ki ful dobro poje, je lahko totalno beden na odru, če nima tega. Če nima uno, imam jaz to. A razumeš? In to pač moraš imeti, se mi zdi, recimo. Imaš se, kdo se ful trudi in ful imaš dobrih pevca, ki poskušajo leta in leta in leta in ne rata, a ne. Pa imaš pa recimo koga, ki v bistvu ni najboljši pevc, pa ima to karizmo, pa ima to samozavest, pa je, ve, kva lahko ponud. In v bistvu razbije lahko že s prvim komadom, ne. A veš, kaj ga da na tržišče, tako da... Dvakrat si bil v Ukrajini, enkrat pa v... Nisi bil trikrat. Ne, dvakrat je bil. A dvakrat? No, zdaj, to sem bil, če se vrnemo. Ja, ja. Kakšna ti je bila razlika? 2.5 Eurovizija pa 2.17. Razlika. Ja, razlika je bila to v bistvu, da ta prvič nisem bil sploh pripravljena. In jaz sem bil v bistvu vržen iz ceste na Eurovizijo, tako rekel, zaradi tega, ki je šlo z bitko talentov, vse skupaj tok hiter gor, ne, in potem, ko zmagoval z bitke talentov, sem dobil pač nagrado nastopati na EMI in zaradi tega sem zmagal tudi na EMI in pač, ker so pač punce glasovale pa tako naprej in so me izglasovali, da sem šel na Eurovizijo in potem sem šel tja in glih takrat sem izdal ploščo in se vse poklopali in je bilo grozno in sem imel ful dober band in ful enih špilov, pa ful enih komadov, pa ful enih hitov, tako mislim, da enih 6-7 singlov je bilo, ki so se vsi zvrstili na prvih mestih radijskih postaj. Ne vem, jaz sem bil takrat po Sazasu in po IPF-u najbolj predvajan izvajalec tega leta. In na komercialnih, in na radijskih valovih, in na komercialnih, in na nacionalnih radijskih postajah. Ne? In to je bil tako, spomnim, da sem vedel, kva sledija. Ne? In smo rekli, zdaj bo pa treba oreng plunt v roke. Ne? In smo dolg časa sem gledal, da sem potem spet mečkal nazaj prišel. Ne? Ja, kva smo že govorili? Eurovizija razlika. Razlika, ja. No, takrat sem bil totalno nepripravljen, ampak se je v bistvu vse zelo lepo poklopilo. Ta drugič sem pa vedel, kva me čaka. Ne? In v bistvu je bilo ful manj treme in veš, da pač moraš ti tiste 3 minute pač oddelati najboljši in čao. Ne? v bistvu 3 minute sploh ni tako malo. Ne, ja, ne. Je kar v bistvu tak čas, malo si ujet vanga, ne? Ampak v bistvu, jaz moram reči, da recimo tistih 3 minut se niti ne spomnim toliko dobro zaradi tega, ker so itak še s publiko še 3 generalke ta dan, pa še 3 generalke ta dan in, veš, in ljudje plačajo vstopnice tudi za generalke, ki so v bistvu samo generalke. In ja, valjda, ker to probajo valjda iztržati, ne, in ljudje pač pridejo pogledati čisto vse izvajalce od začetka do konca, pa je to samo nekaj, kar se samo snema, ampak se še ne predvaja, ampak je samo generalka in v bistvu zdaj je to čas za ocenjevanje strani žirije. Pa drugi dan tudi zato, ker ne vem, 95 držav, ne malo se hecam, ne vem, 50 držav, razumeš, ne. In, ja. Se pravi, moraš na generalki v bistvu
performat isto. Ja, bolj kot uživo stari, zato ker tam na, v bistvu si kot nekdo, ki je iz majhne države, veliko bolj odvisen od žirije. Ne? Ja, pa tam te tudi cenujejo ljudje, ki imajo poslu. Ja, se pa veda. Pa nekaj glasujo, pa ja, you got the looks. Ja, pa gleda vse skupi, ne, ali gleda pa vse skupi, oziroma koliko si bil ti pripričljiv na, na konc konca, ne. Kaj si imel zapovedati, kako si pel, koliko si bil suveren, ful je enih elementov, ki se mora pač poklopati, ne. In zavali, da moraš tak performati na začetku, oziroma tam, ki še ni prenosa, moraš performati še bolj zaradi tega, ker si ful odvisen od žirije, koliko boš imel točki in tako naprej, ne. Zmer so in, žirije, in točke od žirije in točke od pač publike, ne. Tako da nimam čist predstave zdaj, kva so bile tiste tri minute, ker sem bil itak tiste tri minute skupaj s publiko pizda ene osemkrat gor. In ta prvič in ta drugič, veš. Imam pa enega frenda, ki je v bistvu napisal knjigo, ki se imenuje Three Minutes of Eternity. Ne? Tako zelo je gej naslov. Ampak ja, ja, moram si jo prebrati, no, sej drugačji model geja. Ne? Druga video spota pa tvojega. Oh my god, tri minute. Don't bring that up. Tisti trajal pa 8 let, stari. Tisti je bilo pa slabo. Mislim, toliko se mi je vlekel, da se mi je zdelo 8 let. Skoro eternity, ne? A? Ja. Hej, če smo že pri tem, ste ja. Mogli večkrat ponavljati? Dvakrat, trikrat, pa sej se nisem... Pa se že navadeš, ja, ja. Ja. Ok, ali šle. Mislim, sve se nisem zalizala, sam to, da bo jasno, ne. Pač, jaz sem si moram povedati po pravic, nimam težav s temi stvarmi. Ja, sej, če si dovolj pripričan o svojo spolno smernosti, nima bi česa stvar. Ja, si moram pa povedati, da kljub temu, da imam tega modela zelo rad, pa je v bistvu moj friend, ne on je gej, ne, ne bi še enkrat, pa ne sem to, jaz sem si pol še dva dni to delal. Žal, ne morem, ne morem stati. Ampak če bi bil zavezan oči, bi prepoznal, da so v moška usta. Pa če bi bil pobrit. Model, valjda, če puno pika posod. Da je pobrit uno čist. Zelo težko reči, ampak po mojem, da ja, stari. No, ka pa ženska diši drugač, you know it, we all know it. Stari, ka, ka poljubi žensko, ka te prevlad, stari, ni ga modela na tem planetu, ki lahko to zamena, we know it. Ne. To je res. Ti malo dahne sapico, stari, svoje endrofinčke v tvoj moški telo. Poza, prijatelj, lahko je obrit na... Nulo, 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 pa lej, ni, ne gre po moje, da ne, ni šans. Ej, kaj pa ozadje Eurovizije, pa to, mislim, imaš tako red, greš večer spati, ali to je, ne vem, 14 dni žurkice večer? Ne, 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 je kroz disciplina, no, mislim, moraš biti, lahko, ta prvič je bila vada žurkica, pa so me, daj model, daj gremo. Pač model iz delegacije, ta šefe, vodja je rekel, keep it down, ne. Ampak takrat sem bil star 22, 23 let. V Ukrajini si bil. Je ukaj, in se branil si se na vse, kukor si se lahko, ne, ne, jaz ne grem. Ne. Ok, dobra, ajdi grem, ker še moram. Recimo nekaj tazga, ampak lej, kar se mene tiče, jaz v bistvu lahko rečem celo, da sem ta prvič boljši, ker je bilo bolj exciting. Bilo je prvič v life modela, razumeš, ne? In valjda, tudi punce vejo, kdo si, iz kje si, imaš 22, 23 let, jaz sem bil takrat valjda totalni blupil in sem imel punco in sem rekel, jaz se tega ne grem. Čeprav mi je danes mogoče mečkaj žal, ne, ker tisti je itak šlo cugrunt pol zelo hmal, a ne. Ja, ja, je bilo ta prvič, lahko rečem, da bolj exciting, no, zato kot ta drugič v bistvu si dobro veš, zakaj greš tja, pa to tudi nekako jemlješ kot na nek način posel. Se pravi, da v bistvu se maksimalno odrežeš zaradi tega, da bojo pač tudi Slovenci zadovoljni, da boš ti imel čim več pilov, da se bo čim več to predvajal, da se bo govoril o tebi, da boš najed za te reklame, za unerisanke, za to prireditev. A veš, na ta način, ne, takrat, ko sem bil 23, nisem v bistvu čist nič razmišljal o teh stvarih, ne. Pa pa, ko sem bil... Pol je pa prišla korona, ne. Dve let potem, ne. Se pravi, to je bilo 2017, 2019, 2020 pa korona prišla in sem rekel, stari, ne morem jaz na musko gledati kot na biznis. Stari, to je, ali si, ali nisi. Ali si iskren, ali si pristan, bojo špili, bojo rotacije, bo posel, če pa ne, pa ne, stari. Nimaš opcije. Zato, ker danes je tako, danes je taka poplava informacij, stari, da če nisi iskren v tem, kar počneš, in če nisi prepričljiv in dober v tem, kar počneš, nimaš za burek, stari. Zdaj, če smo gledali pri koroni, neče ne bomo prišli s korono, ampak sem zanimljal me, ko imamo neko standardno vprašanje za gosta, če je gost med korono, recimo, najdel kakšno novo zanimanje ali pa nek nov hobi ali pa kaj tazga, ki je pač bil prisiljen ja. V drugačen življenjski stil. Aha, ne, ne, mislim, jaz sem v bistvu, kvečemo to, kar sem lahko naredil, je bilo to, da zaradi tega, ker ni bilo niti špilov, niti prireditev, niti koncertov, dogodkov, ničesar, ničesar ni bilo, ne. Se pravi, meni je bilo, meni je bil oduzet v posel, ne. To je vse, kar jaz počnem, zdaj, že zdaj zadnjih 18 let, ne. In od tega živim. Sem imel končno čas se naučiti producirati. Ja? Sem se naučil producirati muziko. To je od men, od nekdaj življenjska želja, da bi se to naučil, pa nikoli ni bilo cajta za te stvari. Ali so bili špili, ali so bili
pač, ne vem, prireditve, dogodki, koncert, karkoli, ne vem, snemanja, vaje, bla bla, razumeš, intervjuje, karkoli, nikoli ni bilo cajta, da bi rekel, zdaj imam pa jaz cel dan zase, da si ga vzamem in da se učim, kako se producira. Zdaj imamo še internet, imaš vse te stvari na razpolago, kar se tiče informacij, ne, tega recimo 20 let nazaj ni bilo. In sem se ogromno naučil in imam tudi dobrega frenda, stari, ki mi to gre na roko vsakeč, ker ravim kakršne koli informacije okoli tega programa. Jaz delam z Riznom, Franci Zabukovec, jaz mu rečem moj glasbeni očka, ne glih očka, očak. A ne? Zato, ker me je že takrat, ko sem bil jaz, po mojih 19 let, je rekel, fa, koliko si nadarjam pisa, dajmo nekaj naresti in mi je takrat zrihto pogodbo z Niko Records. In tako naprej, in tako nazaj. In takrat naprej me že podpira, mi pomaga in tako naprej, ne? Pa je ko boter. A, boter, bravo, to. Moj glasbeni boter, ja. In ko so kakršni koli zapleti, halo, Franci, stari mi, vse zrihta, vse, stari. In tako sem v bistvu na ta način imel možnost full hiter preskočiti te ovire, ki jih drugače, recimo 15-20 let nazaj, ko ni bilo interneta, pa ko nisi imel takih ljudi, ki so taki stručkoti za te stvari, lahko hiter preskočil, ne? Tako da ja, naučil sem se v bistvu producirati, ker takrat je bilo pa tako, recimo, ne vem, pred korona. Ker sem imel en dan frej, valjda si šel na morje, stari, ali pa ne vem, si hotel imeti mer, pa si pil per, pa si gledal filme, ne? A me razumem, kam zdaj se učil, tukaj sem pravi, lahko imel enemu tednu 3 dni ali pa 4 dni, za džabe, pač, cajt, da se zlati čas, da se naučim te stvari delati. Plus inštrukcije. A? Ja, valjda, plus inštrukcije in moram reči, da sem v bistvu to zelo dobro izkoristil ta čas. Naučil sem se vse, tako da zdaj naredim tako dober demo posnetek, da sam pošlem bendu, bend se nauči, v studio, v prvi tej gremo in je to sam vse prštiman za miks. A ne, in tako tudi delam zdaj in se veselim svoje pete plošče ali pa šesta, peta. Ja, februarja, marca. Ampak na zadnje si pa kdaj, 2017? Ali daj? Ja, 2017. Ampak ja, ampak tudi to ni bila moja plošča, ne? To je bilo v bistvu mojo, bom rekel tako, mojo avtorsko ploščo, pazi to, sem jaz na zadnje izdal leta 2014. Kar je v bistvu 8 let. In zdaj, ko pogledam za nazaj, se mi zdi smrten greh, da 8 let že nimam plošče, da bom naslednjo izdal šele po 8 letih. Ampak je finta v tem, da itak je šla prodaja plošč tok dol, da sem si takrat rekel, ma kaj bom jaz s tem? Kako bom? Se ne moramo niti stroško pokriti in tako naprej. Ampak je finta v tem, da ok, danes se je zdaj vse digitaliziralo in zato, ker se je vse digitaliziralo, sem jaz imel, da ne samo jaz, ampak meni podobni imel dober izgovor, zakaj bi jaz zdaj to nekaj se trudil, pa nekaj delal, pa poskušal, pač ne vem, to prodaja, če itak tega noben več ne kupuje. Ah, stari, če si ti iskren, nima veze, ali je to digitalno ali analogno, koga to briga, te bojo poslušali in boš imel posel. In do tega sem jaz mogel pridati, se mi je par stvari zgodil in sem si rekel, boing. Tako da ja, zdaj bo to tako zelo v mojem pristnem stilu. Kaj pa zdaj, ko se je to, ko se je zdigitaliziralo, ne? Ja. Se ti zdi, da dobita dober delež, recimo glede na to proti prej, ko ste imeli pač plošče, pa ne. Itak ful slabše. Ful slabše, ampak je finta o tem, da v bistvu sem tudi jaz začel kompromise sprejemati in zaradi tega, ker sem začel kompromise sprejemati, je folk začutil, da nisem več tako iskren in nisem več tako zelo poslušan izvajalc, kot sem bil, ko sem izdal prvo ploščo, ko sem bil totalno neobremenjen z denarjem in poslom. Ker sem si rekel, kaj me briga, pr matki živim, nimam nobenega kredita, nimam najemnine, odprem hladilni, hrana je noter, kava je tam, čike, kradem, fotru, mami, a veš, zdaj veš nekaj dim, pa tako. Ampak kaj me šikaš, vse je na razpolago, kakšni rešuni, kaj je to? E to je, kaj ti strast preraste v posel. Ja, ampak kaj veš, si v bistvu to zleti nekako primorano to, ne? Ja. Ampak pol sem ugotovil, da se mora nekaj spremeniti, a ne, da tako ne gre naprej, v bistvu potem sam nekaj, nekako životareš, pa, a veš, recimo, 2 let nazaj, jaz bi rekel, ne pridem na podcast, pa kam jaz smel od tega, stari? Pa stari, zgubil bom 1 uro sem, 1 uro ali pa 2 tle, 1 uro nazaj. Pa nobenih potnih stroškov ne bom dobil, pa nič ne bom, nobenega posla ne bom iz tega naredil. No, ne razdisa zdaj. Ne, pa ne govorim zdaj o vas, govorim na splošno, kamer koli greš, ti nikamer, tudi na televizijo, če greš, ti ne ponudijo nobenih potnih stroškov. Pa za jaz dobiš tam. A? Pa za jaz dobiš. Ja, tle ja, na televiziji ne. Ne, ja. Smo že bolj Škver TV. Ja, recimo, ne. Ja, v glavnem, in, a veš, to je v bistvu full for a state of minda, ne, kakšen state of mind imaš, kakšen attitude imaš do teh stvari. In zdaj sem rekel, da ima ful smisel hoditi okoli in malo povedati ljudem, kaj počneš, kaj se dogaja. Ne tako kao zdaj promocija, ampak živeti,
po dveh letih, stari, ki se nismo mogli... Da živiš to, kar delaš. Ja, stari, exactly. Povzel je vse moje besede. To, da živiš to, kar delaš. Ne? Na bistvu, da daješ to, kar misliš, da si, v čemer si dober. A ne? In valjda moraš biti tudi, bom rekel, nekak v komunikaciji dober, če hočeš biti dober v glasbi. Sem rekel, ajde, da se bom pogovarjal z mladimi fanti, to me zanima, zaradi tega, vi ste nova generacija, sem prepričan, da se lahko od vas veliko naučim. Tako ali drugače, razumem, pa vi mogoče kaj od mene, a ne? In to so čist lušne interakcije, se pravim. Jaz sem vprašanje. Vem, da sem, ne vem, mislim, da je celo slovenski glasbenik gramatik in DJ. Ja, znam. Mislim, da on imel pač stil, oziroma pač neko zadevo, ki je bilo zanimivo, je rekel pač vsa njegova muzika je zastonj, ne? Spravimo tu na spet, vsak kako dostopa in pač njegova kao neka filozofija je tu, da pač muzika je zastonj, ampak on v bistvu se ne preživlja s tem, da prodaja CD-je, plate, tako, ampak bolj te nastope, se pravi. Ja, seveda. Živ nastop. Kuk je mogoče, se ne sprašujem direkt za številke ali pa kar koli, kuk je v bistvu, kakšen delaš, pa mogoče kuk denarje pride od prodanih plošč, pa kuk je pač od nastopa, pač je tu se... Ne, nastopi so bili zmer, ne, dobro vprašanje v bistvu, nastopi so bili zmer najbolj plačena stvar, veš, zaradi tega, ker ti pač na licu mesta narediš nekaj, za kar je bilo treba plačati za vstop, oziroma, ne vem, se zneneš za honorar, to so stvari, pač, ko prideš, je plača na roku 8 dni, ne vem, 30 dni, nekateri imajo tudi 90 dni, nima veze, ampak takrat pogodba, to bo v roku 90 dni 100% plačan. Zelo verjetno prej. Pri ploščah je pa tako, ne, plošča se pa v bistvu, kot smo ugotovili, več ne prodajo, ker se vse skupaj zelo zdigitaliziralo. Z leti sem začel malo jeclati. In v bistvu, ne bom rekel, da od tega neka plan nič, mi bomo izdali to ploščo, ampak načeloma jo bomo probali digitalno spromovirati, ne? Bomo tudi izdali, ne vem, analognih pač diskov oziroma CD-ov, ne vem, 500 ali 700 na začetku, pa bomo pa že videli sprot, kako in kaj, ne? Ampak to je več ali manj v bistvu vizitka danes, ne? Ti veš pa nekomu, kaj pomeni v tem poslu, pa če veš, da v bistvu on tebe spremlja, pa... bi lahko bilo med dvama kdaj kaj v smislu posla, rečeš, evo, izvolj, to je moja vizitka, zdaj sem pred kratkim izdal novo ploščo, to ni nekaj, kar bi zdaj jaz prodajal, ker tega noben ne bo kupil, zakaj bi kupil, če imaš za to na internetu? Kako pa Spotify ali pa Apple Music, oni pa plačajo? Mislim, plačajo, v bistvu, oni plačajo toliko, kolikor se pač tvoje muzika vrti, ker v bistvu se strima to, ne? Če si ti en komad zavrtiš 100-krat, to Spotify zabeleži in ti pač gre nek denar tja, ne? Ampak v Sloveniji tudi dobivate? Ja, seveda. Mislim, niso to orang cifre, recimo po moje kakšen Jan Plestenjak ali pa Joker Out, recimo zdaj le po moje pobirajo, dober denar, ne? Ampak ne znam zdaj povedati. Čale, sale. Tudi, sigurno, sploh mi vprašanja. Dobro, ste vsej on neko, mogoče nakup komad ali pa pač, mislim, nakup plošče, ampak pač samo posluša komad, pa že tam nekaj pač da. On, ko mu bo če to všeč, bo itak prišel na koncert, kjer v bistvu boš na nek način še več dal, ne? Ja, sigurno, ne, ampak, a veš, način, kako ljudje izkazujejo pač pozornost oziroma hvaležnost temu, da imajo nekaj, kar jim ti daješ, se pravi muzika, jaz poznam ful enih ljudi, ki ne bi v life ošli na koncert. Zakaj mi jaz na koncert šel? Vse imam koncerte na velikem ekranu, pa lepo dva, a veš, zvočnika, kar v bistvu je... Ne, to nikoli. Ne, ni isto, itak da ne. Tako kukar porniči pa seks ni isto. Ja, zekaj tako. Vse je logično, ne. Tako da, to je logično, lepa, ne bom rekel lepa primerjava, ampak se me razumeš, kaj mislim. Prispodoba. Prispodoba, ne. Ker, recimo, lahko reši to problema, ja, veš, ti si v bistvu tam, imaš zaston, kako se reče, pač koncert, imaš dva zvočnika, ti lahko, ko se tep sprdne, pauza, grem scat, grem pit, grem jest, grem si naštimat kaj, ne vem, grem se pogovor, SMS, pauza, kadarkoli, tok na glas, manj na glas, bolj na glas, tišina, mute, spet pauza, kadar češ, kar češ. Pa za stonje. Razlika. Valjda razlika. Ni pa socialni vedik. Ne, nači ni. A jer je 80 centov, ne, nam je 3,5 evra. Ne, če iščeš nam prav glasbo, kot da ti je sam glasbo pomembna, ali bi pač celo doživetje, pa celo izkušnjo. Da ne bo pomote, jaz sem na strani tistih, ki raje hodimo na koncert. Ja, itak. Sploh ni važno. In jaz sem skos na koncertih, ali to mejhen koncert, ali mejhen dogodek, ali otvoritev kakšnega kluba, ali... Ne vem, bil sem že 6-krat na Green Day, jaz sem full fan, recimo. Ampak recimo, kadarkoli je bilo še kakšna taka priložnost, jaz sem šel. V Bolonijo sem šel zdaj na Queen, ki so bili in je bilo the best, od doživetje prve klase, razumeš? Tudi to dogodek je, ki greš ti od tukaj do tja.
pa kaj ti vidiš te ljudi, pa kaj so projekcije, pa kaj so lučke, pa kaj sound, pa kaj so ljudje, pa kaj so ljubice, pa bla bla bla, razumeš? Vse to pa še zram. Nima to veze žive s tem, kaj jaz to gledam na ekranu, pa na slušalke, pa zram pivo pijem. Pa nikjer ni nobenega. Ali še tako jasno je, ne? Še zmer te stvari so itak, bojo za zmer analogne, ne? Te ta doživetja. To je nenadomestljivo, ne? Zdaj, ko si pri Green Dayu, si me spomnil na nekim. Da, enkrat sem bil prav, mislim, ne ljubosoben, ampak tako sem rekel, fuck, ne. Moja bivša je bila na koncertu Green Daya, pa reče, jaz hanga z Omar Naberjem, ne. Maja. In sem rekel, fuck, ne. Slubice. To je bivše do slubice. Čakaj, so Omarju všeč mlajše, fuck, moja mlajša. Ne, jaz nimam, ne, bom rekel... Hetam se, hetam se. Preferenc, kar se let tiče za mene, lej, 18 ali pa 45 stari, tudi 50. Nima, mislim, tako, da bi rekel, da mi je nekaj privlačnega. A veš, to se je logično, ne? Kar te zravica? Ja, ej, model, to bo na televiziji, fatma. Od kar ima prvo puberteto, ne, pa zadnjo menstruacijo, ne. Auč. Ne, 18 do 45, spet 50. No, zdaj smo šli v maloro. Pa se je v redu. Ja. Se je dobro. To sem pa prvi slišal. Se sem imel gradu. It's true. Ja. Ja, lej. Tako bi rekel samski moški. Moški smo lovci. Ja, recimo, no. Moški smo še velike druzga, kar smo v bistvu že pozabili, da smo. Ne. Pač, to je tudi stvar. Zdaj moramo pa to obuditi, moramo to. Ja, ampak to kaj, ker ni politično korektno. Ja, ni politično korektno, ampak jaz mislim, da to ni prav, da ni politično korektno. A je? Ampak je dobro, da se v teh stvarih ne govori, ki si lahko zelo hitro zaprešla. Ja, pustimo to, pustimo to. Tako, ja. Pač nevarna tema je to. Neč, ki ne nevarna tema, ampak by the way, stari, če se mi začnemo zelo o tem pogovarjati, pogleda, bote imeli kratko. Samo, da se greš to igrat, pa če si tako javna oseba, moš biti fuck you money. Ali take stvari gleda. Ja, ja, valjda, valjda. Nismo še tam, ampak jaz bom enkrat to naredil. Jaz bom to enkrat naredil. No, lahko prideš k nam. Vse kartem dal na mizo, stari. No, prid pol nazaj, mi bi se radi te pokrali. Ja, ja, ja. Moš še kaj kratkega zraven dal, da bo... Bravo, še bolj steklo. Ja, evo, evo, lično. Jaz sem baš hotel vprašati, ja. Oče je Jordanc, ne? Če se ne motim. Yes. Obiščeš da Jordanjo, kako pogosto? Ja, v bistvu... Zadnje leta bolj pogosto, kot recimo v mladosti, ne vem, z očetom sva, bom rekel, najne poti so se rešle, ker sta se ona dva nekako ločila z moja mami, da sem bil star po mojih 16-17 let. In od takrat nisem bil 18 let v Jordani, prej sem bil po vsako leto, po vsako drugo leto. Ne? Pa smo hodili in z mami in s potrom in z mojim bratom, pa tam sem imam v bistvu veliko familijo in tako naprej. Ne? A pa to glavne mesto ali? Ja, glavne mesto, Amman, ja. Pa je to kar nekako prekinilo se, pa ne vem, pa sem pa jaz v eni fazi, ko sem bil ne 35, ne, 32, ne vem, rekel fotr, pa de, kva, kaj, už kaj poklico, a sem okej videl, pizda, pa kva je stavo, pizda, vse si moj fotr, če ne drugega biološki, dej, da se vidimo, ne. Pa smo se videli, pa smo se malo pobotali, pa smo rekli, ajde, tole bomo pa proslavili s tem, da gremo v Jordanijo, smo za, ajde, gremo, pa smo šli jaz, pa moj brat, pa fotr. In je bilo čisto slušanje in v takrat naprej v bistvu bom rekel malo bolj sem v stiku s temi ljudmi, če ne drugega preko Facebooka, Instagrama, bla bla. In jaz mislim, da bom letos tudi šel. Ne, letos napak, ne bom mogel. Naslednje let bom spet šel, nazadnje sem je pa po moje, da mislim, da je ne. 3 leta nazaj. Pa greš pol samo... 38 let sem tam preznal, tako da ja, 3 leta pa pol sem... Pa greš to samo v Aman ali greš pol malo? Ne, posod. Pa jaz imam v bistvu moja sestrična, je tam turistična vodička. Stari si lahko res vzame cajt in me pele sem, tja, gor, dol, levo, desno, naprej ne znam, kamer hočem, imam vse povezave z vsemi ljudmi, a veš, z vsemi hoteli, z vsemi restauracijami in lej, jaz sem nam tam the best, ne. Pa grem v Petro, pa grem v Džeraš, pa grem v Akabo, nočem jih sicer preveč obremenjevati, ampak enkrat z enim, z drugim in tako naprej in tako nazaj, ne. Tako da, kar se tega tiče, mi je fajn, da, da imamo v bistvu tam sorodnike, pa še eno srečo imam, se to grdo spet sliša, ne. Imam eno srečo, oni so kristjani, ne? In jaz nisem prepričan, da bi hotel hoditi dol k svojim sorodnikom, če bi bili recimo ortodoksni muslimani, ker ne, da veš, da ne bi mogel recimo videti svoje sestrične, ali pa da ne bi, mogel, ne bi smel dati roke. Ali pa a pa kaman je dosti odprt, mislim, tam so zvečer žurke hodil, ja, punce ja. So namazali, nisem bil letos januarja. Ja. Nis tis tak feeling, da je nekaj ne, ortodoksno, ni. So kar se moderni pravi, že. Je pa obstajala bi velika možnost, da so ortodoksni oziroma zelo konzervativni. Če bi bili muslimani moji, ampak moji so recimo kristjani in sem vesel, da so tako, bom rekel, ne modernizirani, ampak imaš občutek, kot da si v Evropi, ne?
Sicer je tega procenta zelo malo, mislim, da koliko 5-4% je kristijanov. In glih, mi smo v tej, bom rekel, skupini, ne, v tej procentuaži in zaradi tega grem to krajši dol, ker vem, da nimam nobenih težav s tem. Ne. Oni nimajo nobenih težav, jaz nimam nobenih težav, tako da... Če, če misliš, da so tam ortodoksni, tam, če greš v Petro, vidiš žune, ki so kao natives tam, a ne, domoroci niso, na Oslu pa un WhatsApp pa se pogovarja. Pa ne, sam to, stari, on se še šminka, pida tam, veš. Ampak to je šminka, veš, to je pač Petra, le, mi domoroci, ne. In hodijo, mi da sem bila januarja, ni bilo nobenga, pač 20 nas je bilo v celi Petri. Ja, bilo ful hodo, ko vse lahko vidiš, ampak, pizna, eni so bili prav zoprni, skos so skakali, kao, gremo se sem slikati, gremo se ke. Človek se prije še krok, oni te hoče pa po bližnicah pelet, pa te tam, da, da jim plače za to. Ja, ja, vem, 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 ampak lej, se pravim, jaz imam tam svoje sestrično, ki vse, ha, hala, svoje, ha, bilate, pet, pet, ali še tako nekaj. Pa znaš, kaj je pa rad? Malo, zelo malo. Razumem pa kar velik, moram reči. Dej nas novič, kako beseda je. Pa kaj ne, zdaj, ajde, bom zdaj rekel, ajde, fantje, gremo jest, a ne? Nahnu bedna roh lakul. Recimo, tako, ajde, gremo. Na ta način, ampak ne vem, eno pesemco znam, stari, iz otroštva. Kako že gre? Rasel božek je amar, vel saboni vel hažar, o enak je amar, rasel boži. Mašečari je amar, bel mešten helun kasar, o enak je amar, mašečari. Nekaj tako, no. O čem gre ta pesmica? O čem gre ta pesmica? V bistvu je otroška pesmica o tem, kako ti Luna pomaga, da si greš ti, oziroma ne, da si ti skupaj z Luno umivaš zobke, pa si čistaš obrazek, preden greš spati in tako naprej. Ne? Ampak to je pač uspavanka za male. Ne? In to smo se učili pri arabščini, ker smo bili v bistvu potomci Arabcev, ki so prišli študirati v Slovenijo, oziroma takrat še v Jugoslavijo. Ena od hčera, pač starejša, mečkem starejša od naše generacije, je znala dobro arabsko, pa je imela tudi srečo, da je ona odraščala v Siriji in je znala arabsko perfektno. Ne? Do 18-20 leta bila tam in vada, že govoriš arabsko, tudi takrat znaš. Ne? In ona nas je učila vse te potomce, arabski klub smo imeli in takrat nas je naučila to pesenco. Ne? In od takrat naprej jo znam, ker smo jo toliko dudlali, da smo jo potem lahko pač na nastopu v arabskem klubu tudi zapela, ne? Da je zna še danes na pamet. Lepo. Kako se pa tvoj oče slo znaš v Sloveniji? Moj fater je prišel, stari, študirati stomatologijo. In je rekel, jaz bom pač tle, pet let. Njegov fater sem, ne. Pa ne, bliže. Malo bliže, šel. Iz kje? Ne, on je dači Slovenskega Broda, ampak je šel v Beograd, tako da je šel. Ampak tvoj fater, le, moj fater je toliko dol, da tvoj fater od dol lahko mojmu fateru reči, ti si od dol. Moj fater je bolj od dol, kakor moj fater od... Tako, tako, ja. Moj fater je od gor za tvojega fatera. Ja, je, tako se, ovo, ja. Tako da ni to nobena težava, ne. Čak, kaj sem že govoril? Poprosim, da prekinu, ja. Prišel stomatologijo. Ja, prišel je študirati stomatologijo, rekel, da bo pač pet let lepo, gre pa dol, nazaj. Ker je imel vse nekak naštiman, da bo on tam živel pa tako in pol je šel v Kranjsko goro na smučanje in spoznal moja mami. Ja, da tle ostal, ne. Sicer se je pol ločil, ker sem bil jaz starenih 15-16 let. Ampak še zdaj tle, starja, veš, tukaj je life v bistvu ful lep. Ne? Pa on obožuje morje in iz Ljubljane do morja ima eno uro. Veš, če bi on hotel iz, iz Amana dol do morja, ki ga imajo rdeče morje, je to 4 ure vožnje, ne. To je ogromen, stari, če greš, če hočeš ti vsak vikend dol na morje. To je čist država, ne, to je čist druga stran. Ja, seveda, ne. Pa rad ima Avstrijo, pa rad ima Italijo, pa rad ima Hrvaško, pa, a veš, pa vse imaš po, ne, in tako naprej. Tudi Hrvaško malo tipa, ker... Ne, pa, okej. Okay. Ne, ne, se veš, kaj ja, mislim, drugač pa, jaz tudi razumem tvoj sentiment, kaj ne. Ej, videl sem tudi, da greš pogosto v London. Mhm. Greš tam, sem slišal, da si to eno... Izdal tam plašče v Londonu? Ja, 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 jaz sem izdal, v bistvu sem na to kar ponosen. Ampak to je bila v bistvu ista plošča kot moja tretja plošča v Sloveniji, ki se je imenovala Na glavo. Je bila tam pač prevedena dobesedno. Ne, ne glih dobesedno, ampak to so bili isti treki, isti miksi, vse je bilo isto. Edin, kar je bilo pač drugačni teksti, pač v angliščini, a ne? In ja, to sem tam izdal, sicer enega hudega uspeha ni bilo zaradi tega, ker se pravim, to je bilo glih v času tranzicije, ki je šlo še vse bolj digitalno. In če bi hotel tam dejansko doživeti uspeha, bi mogel jaz tukaj v Sloveniji vse pustiti in iti gor živeti. In to je pa zdaj težko med tem, kaj imaš ti v Sloveniji v bistvu tako established bazo, da si v bistvu nekdo, ki je že, kako se reče, utrjen glasbenik. Priznan. Priznan.
Establish, no? Ukaljen. Uveljavljen. Bravo, bravo. To je tam model. Jaz sem odgovor. Ubija, ubija. No, glavno, ki si ti enkrat uveljavljen glasbenik in ki veš, koliko si ti enega truda pustil tukaj, da si se uveljavil. Ne možeš dekariti in takrat sem bil star 30 let, ok, če bi star 18 let, bi rekel, ajde, grem zdaj na vse ali nič, grem na glavo, grem na nož, ne, se pravi, vse pustim tukaj, grem jaz v Ameriko, grem v London in bom, I will make it, ne. Sam takrat se je zgodila bitka talentov tle v Sloveniji in sem rekel, lej, vse mi je lepo na dlani, pa tako hitro sem se lepo ustalil. Uveljavil. Kva mi je? Da v bistvu pol si rečeš, kaj zdaj drugam hodil, če mi tukaj v bistvu zelo lepo. Ne? Sem rekel, bom vsake tok še gor. Jaz sem sicer eno leto gor živel. E, a jaz ful preveč govorim. Staj. Ne. Ne? Okay. Porabimo imenc. Ja, okay. Jaz sem en let sicer gor živel, takrat, ko sem šel enkrat z bebo narazen in sem rekel, da se jaz odlimam od tega. Sem šel gor in sem šel za eno leto in vse, kar sem imel, sem dal v culico, sem rekel, sem šel gor, ampak ta culica v bistvu hitr zgine v mestu, kjer je v bistvu vse dva pa polkrat dražji kot v Ljubljani. Pa sem gor kakšen kontakt, ki ti je pač rihto nam kakšne špile. Ja, seveda, se na ta način sem prišel do človeka, ki mi je zdal plošo tam gor, se pravim, potem ni bilo večjega uspeha zaradi tega, ker bi mogel vse tukaj pustiti, pa i tja. A ne? Ampak... Tle je lepo. Ne, ja, ne, uveljavljen si tukaj, ne, in v bistvu tebe pokličejo in rečejo, živjo, a bi pršel, a si frej, jaz sem frej, koliko pa to stane, tok pa tok. Ne, bu, ne mu, tako to je in adio. A me razumeš, tam moš pa v bistvu prositi, če lahko za ston igraš. A me štekaš, ok, to recimo sem ti povedal samo enega od aspektov, ne. Recimo, ko si uveljavljen v Sloveniji, tudi tako, ti izdaš svojo novo ploščo, vse radijske postaje vejo, kaj Omar Naber pomeni. In če ne drugega, bojo vsaj poslušali, če ne bojo že predvajali. In sam to je velik, ker oni dobijo stari po 35, 40, 50 različnih komadov na dan. Kaj vidijo Omar Naber, ali pa ne vem, Žan Serčič, Joker Out, Bijan Prestenjak, Sidarta, Nejša, Midva, oni to pogledajo, ker če si uveljavljen, pogledajo, ker vejo, kaj od tebe pričakovati in tako naprej. Sam razumete, kaj mislim. Sam z tega vidi, kaj ti je pa lažje, kaj imaš saj nek zihar denar, kaj prihaja redno. Seveda. Ne, da bi point. Pač v tujini lahko začel na tak način, da imaš pač v Sloveniji bazo, ali ne moraš neš... Lahko bi se verjetno dal zdaj, kaj je v bistvu internetno novo, bi verjetno to šlo. Ampak mislim, da... Je bilo preveč na začetku takrat. Ja, mogoče je bilo večko preveč na začetku. Mislim, se težko o teh stvari govoriti. Lej, nikoli ne reci nikoli, ok, sem zdaj že star fotar, ne. Ampak, lej, mene še kar kliče iz tujine. A veš, recimo, še posebej zaradi Eurovizije, pa dvakrat sem bil tam, se pravi, si še malo bolj izstopaš zaradi tega. Recimo, jaz sem zdaj le prišel iz Nemčije, jaz to sem imel v Münchnu koncert, sicer za omejeno število, ne vem, 250 ljudi, ampak, a veš, tari, to je bil poln, ni bil poln set, ampak recimo pol urni 35 minut set, plačan ful dobro, vsi stroški prokriti in za mene in za mojega brata in za tri dni in halo. Potem decembra grem v Stuttgart met nastop, v nedeljo letim v Albanijo na en festival, kjer bom ob boku starih hudim zvezdam, recimo nekomu, ki je zmagal na San Remo letos. A veš, in medaljo v Big International kategorijo. A veš, predtem sem bil v Londonu, zdaj, ker sem tudi v bistvu imel en špil pač. Nastopil sem na eni poroki, a ne? Ampak to jaz štejem, ja. To je pač v bistvu špil, ker sem bil gor poklican in pač... Sem že mislil, da si bil na pogrebu, ko si rekel, da si bil pred kratkim. A ja, no tako da se. Glih za tem sem pač. Lezen, ne bo. V glavnem... To jerci pa je. Okej. Ne, veš, kaj sem hodil vprašati, če za... Še sem pozabil. A ja, recimo, če imaš kakšne podatke, koliko se recimo te tvoje komadi, recimo iz konca 2000-ih, ne vem, ali pa stop, pa kar si želiš, mislim, ja, vse, kar si želiš, koliko se zdaj recimo tu predvaja, letno na radio recimo. Imaš vse predvaja dovolj, vse predvaja dovolj, da jaz dobim significant amount of money, a ne, di to pa sigurno vsaj desetkrat manj kot takrat, ko se je, a ne. Recimo, če se jaz ponoš, da pelem v avto in imaš šal tam po radijskih postajah, slovenskih, sigurno na noc nično saj en svoj komad, ali je to stop, ali je to krasen dan, ali je to vse, kar si želiš, ali je to polje tvojih sanj, če poznate. Omar ti Teslo, ves tvoj svet, I Still Carry On, to sem bil tudi drugi na Euroviziji, drugi na EMI 2009. On My Way, a veš, le srce ne spi, če poznate, se nima veze, ampak v glavnem so neki komadi, ki se kar malo bistvo skritajo o čem, se pravi, eni poznajo, drugi ne, ampak hej ti, to so vsi komadi, ki vsake tok smaj slišam sem pa tja, pa gor pa dol. Pa sanj, kaj boš pa pršel na petkavo pumpo, pol zares uspe. Bravo. Poglej skater, ali skuter, kaj sem 30 let želal, pa 20 let lapo, pa vsak let jih boš slišal na petkavi pumpi. Ja, ampak nekaj moraš vedeti, ne. V bistvu več, kaj enega komada v resnici sploh ne rabeš.
Stari nekdo, ki je za moje pojme najboljši pevec v Sloveniji, ima za sabo 3500 koncertov, 65 let, ime mu je Oto Pestner. Saj sem nekaj Fredi Miller. Ja, pa... ne, tudi Fredi je čisto redo, neče ne, ne, roga. Ta ti je ratala. Ne. Ja, v glavnem, stari, Oto ima, ne, koliko ima 50 let karijere imel dve leti nazaj. Ne? Stari, on je pri 14 začel. Pri 14 je imel svoj prvi posnetek, pri 15 je, pri 12 je začel. Da je on posnetek, ne, kaj je ta najbolj znan komad? Pa on je pri 15, ne vem, pa ima brke, pa zmeraj, ja, je star 30 star, v deli bi star 15 let. Ja, pač se, če veš, on je pač Rom, ne, oni prej odrastejo, vse to resnica, ne. A veš, in ta komad, ki ga ima, se pravi, 30 let stari, to je vse, kar rabeš, ker to je tvoj podpis, to je tvoj brand name, to je tvoj statement. Že dneve in tedne in leta, kaj pa rabeš drugega, potem je imel on še ful hitov. Ampak on se je s tem komadom usidril globoko v slovensko sceno načeloma do konca. Vsak z enim komadom. Ja, ja. Tudi Green Day, kaj pomisliš, ajde recimo zdaj, kaj veste, da sem fan, ajde. American Idiot. Basket ha? Case. Basket ok, case. Zdaj sta že dva, ok. Basket Case je začetek, American Idiot je moj tun. Ok, pa tretji bi mogoče rekel. Broken Dreams. Evo, bravo. Je bi tudi rekel tri, stari, če ti uspe imeti več kot en komad, s katerim se ljudi lahko poistovetijo tebe, ti si čisti zmagovalec. Metallica, Nothing Else Matters. Omar Naber, Stop. Ali pa vse, kar si želiš. To je že velik, a veš, to imam že dva. Nekateri bi rekli, recimo, tudi Krasen dan. In po eni strani imamo v bistvu več kot Maoto. Pa ima on stari 40 let več staža, pa on je 50 plat izdal. Se pogledaš to, kar ima stavec, pa to je ja. Isto, lepo letni dan. Ja, ja, a veš, Alfi. Več kot to v bistvu ne rabeš. Ja. Alfi zmeri za novo Alfi. Leto pride, ne. Tako, Silvestr ti poljub. To bo držav, to sploh ni vprašanja, ne. Kako pa pri svojih rosnih 41 ohranjaš kondicijo in da si kar še vedno v dobri formi? Se pa rekel, kakšne športe, kakšne športe, kaj, oziroma? Športe, mislim, zelo rad imam nogometa, ne, čeprav zdaj že malo pazem, ne. Ne pritisnem zmer takrat, stari, kaj treba zaradi tega, ker pa ne, da se bojim, ampak le, nočem riskirati, ne. Jaz sem recimo, ko sem bil star 28, 26, stari, jaz sem bil to hiter, mene noben ni mogel. Veš, kjer sem jo jaz turbo? Joj, moj bok, je noben, pa tudi večji modeli stari. Jaz sem mehen, pa imam visok navor. Se imaš pa nizko težišče? To. Vemo, tehniča. A veš, jaz sem lafo, ko fuknem stari, ne, ampak recimo zdaj si tega ne bi prošel, recimo ful se raztegujem, malo fitnessa, ampak unga doma, ne, da bom zdaj smel trenerja osebenega, se nisem gej stari. Ampak ba je Omar, narediš pago. I kako so vedel? Gledate čez okrici. Kako si vedel? Ne glih čist, ampak zelo blizu. Kako veš? Pa dobro joto narediš. Bravo. To je najboljšo, prijatelj. Najboljšo. Joto. A joto. Mm. Kje pa to videl, da naredim špago, stane? To pa res nikoli. Z neko eno punci si šel gore. Aha, ok. Kaj tega nisem skoraj nikjer povedal. Da veš, ne, pa, okay, to ni neki, s čemer se lahko moški pri 40-ih hvali. Ampak lej, ne. To je tako, kaj da bi bil fitness trenerja skoraj. Ja, recimo, ne, tam nekje, ne, tako da kar se tega tiče, nisem tega sploh nikoli omenil. Ampak da si prožen, zna prav prijeti. Jo, ja, to sigurno. Se pravim, ful se raztegujem. Te, bom rekel, semi-yoga vaje, ne, pa ful je pomemben za moje pojme, recimo to, kaj konzumiraš. Jaz pravim, da je 80% našega zdrava odvisnega od tega, kaj skonzumiramo, ne. Pol 10% od tega, koliko spiš, pa 10% od tega, koliko se gibaš. 80% pa čisto vse to, kaj ti konzumiraš. In kaj pol tako ješ, da je zdravo? Vse, stari, vso zelenjavo, ful rib, ful malo mesa, kefir, jogurt, zelenjave, na tone, stari, jaz recimo po let lahko pojem kilo paradižnika na dan. Pa sam na tem živim. Recimo, ker moraš recimo, ne vem, če veste, kot zanimivost vam izdam skrivnost, da moraš recimo za eno tablico milke čokolade, 100 gramske, za isti vnos kalorij moraš ti pojesti 33 kg paradižnika, stari. Ne? 33? Ja, 33, ekvivalentno, ne bi bilo nekaj tazga, ne. In v glavnem, zaradi tega se pač milki izogibava, ne, pa sladkemu se 100% izogibam, kukar je le mogoče, ker itak imamo posodje malo cukra. Ampak verjetno, če ti zapaše, si ne boš branil. Ne bom. Ne, brano se bom. A ja. Pa tudi, zdaj sem prepričal svoje možgane, da mi sladko ne paše. In sladko, stari, sladko je smrt. Cukar je smrt. Beli ubijalec. A? Beli ubijalec, ja. Pa bela moka, kao prav, ne. Sam to. Mn, cukar je največja smrt, za moje pojme, ne, kukaj jaz vidim stvari. Pa tudi vem, kaj se mi kdaj pa kdaj kaj zapaša, takoj začutim. Ah, pa. Zakaj pa me samo ješ?
kukar mi ga pač paše, ne vem. Zato, aha, se ne braneš, bistu, ampak pač to, tako, kaj ti paše. Ja, ja. Se mi zdi, da v bistvu dobim dovolj dobrih proteinov s tročnicami, pa recimo z, bom rekel, ribjimi stvarmi oziroma morskimi stvarmi, pa ser, jogurt, kefir, kefir na tone pojem in tako naprej. Take stvari, no. Se mi zdi sam tako meso, da mi res zadiši. A? Da ne vne jagoda vanilja pa to. Kaj jagoda vanilja? Kefir. Ne, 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 pa tam je cukra, veš, kako. Ja, zato sem vkazil. Vši sem ga navaden, ga stane. Greš na živce, ki je 3% cukra v jogurtu. To ni dobro, ne, me izbiraš i brez. A pa gledaš kaj, kaj... Vse, vsakeč, čisto vse. A res? Etiketa stari je... Da ni enega E-a pa če, A-ja mislim, pa B. Bom rekel, precenam, a je vredno to, pa, lej, cena, pa kvaliteta, pa etiketa, pa pa pretehtam ja ali ne, a ne. Pa si dolgo v trgovini. A? Ja, dolgo. Pa ne na začetku, zdaj si že navadil, ki takve... Bravo, to sem si rekel, ovakaj, sam... Tako igrca. Ja, sem nisem tok. Sem pa pizdano, že vse naštudirano, ne. Tako da ja. Ja, se mi zdi ful važno, da, da veš, kaj konzumiraš. Pa da ne bo pomotel, v bistvu se alkoholu nečki dost ne izogibam. Ok, vem, da to ni najbolj primerno za izobraževanje mlade publike, ampak eno pivo na dan odžene doktorja stran. Prav tako 2 deci vina na dan, ampak 2 deci, ne 6. Eno pivo, ajde 2, če si športnik. Ali pa fizički radnik. Sam ne moraš na kredit pit. Tako da v ponedeljek spiješ za do četrtka. Ne. Enega na dan. Lej, tako, ja. Če pa v ponedeljek enega, torka enega, pa v sredo recimo ne, potem v četrtek lahko 2. To pa lahko zdaj nazaj pa lahko. Če si bil malo na fitnessu ali pa na fuzbolu. Če prešparaš ja, ne moraš pa na kredit. Tako, bravo, jo. Kva smo se razgovorili, ljudi. Tako da. Dajmo še enkrat na zdravje. Evo, na zdravje, evo. Opa. Evo, ta je zaučeri, ne? Dajmo moj že pol jutrišnjega. Ja, ne, pa to je tak lahek vinček, fanti. Dajmo še enega, no. Ne, je. Pa drugač imaš, kaj bela, rdeča vina, kaj imaš raje? Rdeč. Če že, stari, bela mora biti tok drag, da mi je všeč, da ga raj ne kupam. Tako, rdeč mi je pa hitro všeč, pa moram tudi povedati, ne, iskreno, da sem prej že povedal, da mi v bistvu cviček ne paše. Tale vrš je pa tok dober, da mi še enega, je vem ti, ega. Klet krško. Klet krško. Opa, klet krško se priporočam za kakšno flaško. Ta res dober, ja. Kaj, Marko, imaš ti škrizo? Namo še kaj? Ja, nekaj smo se prej pogovarjali, nekaj smo raziskali, da si tudi nekaj dal glas v risankah. Ja, res je, čeprav v bistvu tega že nekaj časa ne delam. Pa je par razlogov. Prvo kot prvo je to ful zamudna stvar. Drugo kot drugo ti ful enega truda vzame. Ful moš dati sebe noter, ne, potem ti uničuje ti glas, ki možeš vse te mogoče fore delati, ne. Od pa tako naprej, ne, in v bistvu mi vsakeč, ko sem prišel iz snemanja, sem prišel zmatran, pa naslednji dan sem čutil, nisem najboljši, pri najboljšem glasu, ne moram zdaj pet doma, oziroma ne moram snemati, povem že lahko, snemati ne moram, ne. Pa tudi to je bilo tako slabo donosno, da, a veš, se mi nekako ni splačal, čeprav v bistvu nisem tega nikoli delal zaradi denarja. Ampak zaradi tega, ker imam res rad risanke, stari. Že odmejhen... Kjer je kakšni znani si pa bil? Veš, kjera bi lahko bila najbolj znana moja? Tony Parker in prijatelji. To je bilo tako serija, ne vem. Je pa kje se to vrtelo, na avto tu? Ne vem. To je bilo v bistvu, bom rekel, za mlade najstnike, tam 10, 11, 12, 13 mogoče. Da nisi rebel, da tudi sinhroniziral. Ne, to ne. Ampak ja, ogromen enih stvari. Pa če ne drugega, tudi recimo velik stranskih lok in tako. Kjera bila Victoria Beck? Victoria Beckham? Kaj je to? Ne, Victoria, sorry. O moj bog. A Messi? Te sem čisto zajeba, ne, od Parkerja, na koja je ta ženska. Eva Longoria. Eva Longoria. Ja. Ja, to. To sem mislil, da. Ti je bil pa kraš v osnovni šol. Ja, tiste je bilo hudo, se še zdaj. Le, to je neki... Ona je pa tudi meni toliko dobra, stari. Oh, mislim, vse verjetno je še, ampak tako, ona je moj tip ženska, recimo, ne. Pa polje je model, ba je celo varil. Zakaj varaš? To je tako, kot Shakira in Piqué. A je Gerard Piqué. Ja, kako je? Zakaj bi Shakiro? Zakaj bi Shakiro varo? Aha. Sprovedam zdaj le eno šovinistično. Eno mini šovinistično. Lepo prosim, drage dame, punce in dekleta, oprostite mi, ampak
Men want hotter, tighter, younger. Simple as that. In ta beba je točno 10 let do dneva natančno starejša od njega. On je star 35, ona pa 45. A je toliko starejša od njega? Točno do dneva natančno. Do dneva natančno 10 let je starejša. Ne, ja, veš, on je zdaj star 35, 34, 36. Ja, on je zdaj počas v prajmu in val, da te zanima mlado. Se to grdo sliš, ampak se punce to vejo. Samo o tem se ne sme govoriti, a ne? Samo ona ni bila tu huda, no. Kdo? Ta mlada. Ne, ni bila pole... Shakira? Ne, ta, s katero jo je prevala. A ja, to pa ne vem, sem mislil, da je rekel, da Shakira ni bila dobra. Ne, Shakira je bomba. Veš, kaj sem ti hotel reči? Kaznuj se. Zdaj, ampak ne, Shakira, vada. Ampak ne vem, če je točno, kjer je bila ona ta druga. Ampak lej, se nima veze. Ej, si mi daj kakšne scene z Fenicam. Ja, tega je bilo kar veliko. Saj v bistvu še zdaj. Kaj ti pišajo, te kličejo? Kličejo ne. Pišejo. Pol ni dobro, da jim damo tvojo številko. Ne, prosim, da ne. Ne, malo se hecam. Ni to nobene panike. Pa ni nobenih nadlegovanj. Kaj jaz se ne morem ne počutiti varno, ker pač ženska approacha, tudi če je čudna ali pa psiho. Pač jaz postavim roko, pa je tam pol, razumeš, ne? Kaznuj se. Pač, ja, ali pa pač, lej, šal, ne? To jaz nimam težav s tema, ne? So pa težave velikat v tem smislu, da so lahko te punce tudi nadležne, a ne? Pa tega ni mal, ne? Tega ni mal. Po mojem je tole zdaj leteli mladi fanti, razni Serčiči pa Bojani, Cvetičanini, pa... Se pa moje znajo to handlet, kaj itak, če ne drugega, lahko daš na blok, pa čao, ne. Tega je kar velik. Kaj pa njihovi fanti od teh punc, mogoče... Pa kaj misliš, da imajo te punce fante? Ja, kakšne so tudi verjetno med njimi take, da so fuknene pa pol misel? Ne. Take punce, ki take zganjajo, takih punc fanti nočejo. To ti povem, to je enkrat ena, ne. Ampak glej, to so pač mogoče včasih kakšne psihične motne, mentalne motne. Ampak kaj ne človek naredi, no, mislim, a veš, jaz nočem tudi v bistvu zdaj na nobenega meta slabo luč, ampak to so pač stvari, ki se zgodijo in jaz izmer kljub vsemu to jemljam kot nek komplimenta, ne, tako ali drugače, ne. Veš, so ene punce, ki so prav konstantno pridejo na špil in začnejo tako šlatat malo, pa tako, hej, omči, kako si? Pa ne samo mene, vsi mi, ki smo v moji... Pa to hoče preveri, če si zdrav in to. Ja, to. Pregled malo. Ej, vsi imamo take težave, ne sam jaz, daleč od tega, ne. Ampak tega je malo, pa na srečo Slovenija mehna, tako da to ni take težave, ne. Ne, neč, kaj? Še ti, ki jure zapraši, če ne bomo čas zaključil? Vse smo nekaj izčrpni. Ja, veliko smo povedali, ja. Ej, Omar, se veš, da zajesti dubo, no, zapitvaš pa tudi, veš, mi imamo. Za vsazga gosta imamo eno standardno drilce, malo tega. Ej, sem prav vesel. Naša vinčka iz Klet Krško. A, da best. Se pravi, to je to vino. To je to vino. Top. Res dobro vino, tako da najlepša hvala. Kako smo rekli? Klet Krško. Najlepša hvala. Ja, tole bom s pridom izkoristil. In izpil do dna, kaj ne? Tako da še enkrat hvala fantje za povabilo. Pravi, da je dobro tudi, če ni čist mrzu. A, res? Aha, ok. To bi niko slogan letos. Dobro, da vem. Ja, nič, ne. Najdete nas na Instagramu, TikToku, YouTubeu. Čekaj. To je to. Evo, za zaključek. Še enkrat hvala, da si prišel. Nikaj, z največjim veseljem. Super je bilo. Cheers. Jo, zdaj moram pa stari. Jošk, sod te pušča. Jošk.